torej projekta Provedka, deluje pod društvom študentov medicine Maribor, v bistvu že od leta 2010, torej že dobrih 7 let. Pri projektu smo se tudi v letu 2015 razširili torej na darovanje organov, drugače pa pokrivamo še torej področje darovanja krvi in darovanja kostnega mozga. Pri vsem tem v bistvu sodelujemo tudi z UKC Maribor, kjer imamo mentorico dr. Eriko Kavaš, z Rdečim križem, pa tudi z Slovenija Transplant in z Slovenija Donor, ki nam pač v bistvu omogoča neko mentorstvo, pač pomaga pri organizaciji dogodkov. Tudi z študentskim svetom Univerze v Mariboru sodelujemo in pa z to študentsko organizacijo Maribor, ker tudi skupaj v bistvu te krvodajalske akcije organiziramo.